Lepo pozdravljeni v petkovi Ptujski kroniki. V torek so na Ptuju izvedli prvo javno razpravo v okviru izdelave občinske celostne prometne strategije. Glavne poudarke razprave in bodoče strategije pa vam predstavljamo v naslednjem prispevku. Mestna občina Ptuje v sodelovanju s podjetjem Lineal DO iz Maribora v poročni dvorani mestne hiše izvedla prvo javno razpravo v okviru izdelave občinske celostne prometne strategije. Ministrstvo za okolje, energijo in podnebje je razpisalo razpis za sofinanciranje novih občinskih celostnih prometnih strategij. Mestna občina se je na to ta razpis uspešno prijavila. Sam namen te nove občinske celostne prometne strategije je pa prevetriti, pregledati, kaj smo v teh 7 letih naredili in pa potem postaviti to novo občinsko celostno prometno strategijo na nove temelje, postaviti tiste cilje, ki niso bili realizirani in pomembni v to strategijo in pa posodobiti in pa pridobiti nove strateške cilje. Sam namen celostne strategije pa je v tem, da bomo lahko z izdelano to celostno prometno strategijo črpali evropska sredstva in ostala državna sredstva in s tem lažje prišli do potrebne infrastrukture v samem našem okolju. Zbrani na javni razpravi so se seznanili s cilji občinske prometne strategije, opisom obstoječega stanja na področju prometa, z vizijo in s cilji razvoja prihodnih prometnih ureditev v mestni občini Ptuj. Strategija se izdeluje v skladu z metodologijo, ki je predpisana, ima posamezne sklope, zelo pomemben dejavnik je tudi sodelovanje z javnostjo, to, čemu smo bili priča danes, javne razprave, številne ankete, skratka cilje, da dobimo čim več vhodnih podatkov in na podlagi tega potem seveda izdelamo kvalitetno vsebino. Gre za pomemben dokument, ki ga je občina prvič izdala leta 2017 in nov dokument bo osnova za prometno pozicioniranje in črpanje sredstev za naslednjih 7 let. Strategija nam bo pomagala predvsem pri črpanju sredstev. Sami v mestni upravi bomo stremeli k temu, da bomo te cilje realizirali, ampak samo z lastnimi viri, ki jih imamo v občinskem proračunu, tega ne bomo uspeli, zato so zelo pomembna ta evropska sredstva in bomo sledili tudi temu in črpali ta evropska sredstva in pa izvajali te prepotrebne investicije za izboljšanje prometne infrastrukture. Po koncu predstavitve so udeleženci javne razprave podali konkretne predloge za prometno strategijo. Vse te ideje, pobude si zapišemo, analiziramo, potem združimo najprej, tako smo danes predstavili, v vizijo, cilje, torej nasplošno, potem gremo vse bolj konkretno, na koncu bodo ukrepi, ločeno po zvrsteh prometa, torej ločeno za peš, kolesarski, javni, potniški, motorni promet. Načrtovanje za občane, z občani je pomemben moto izdelave tega dokumenta. Sledijo še 4 javne razprave in vaše predloge za občinsko celostno prometno strategijo lahko pošljete na elektronski naslov občina.ptuj@ptuj.si do konca meseca septembra. Končni dokument bo podjetje Lineal izdelalo do konca leta 2024. V MKC Stara Steklarske v organizaciji ZRS Bistra Ptuj potekal hekatlon z naslovom Zelene intervencije in na naravi temelječe rešitve v urbanem okolju mesta Ptuj. Delavnica, ki je potekala v MKC Stara Steklarska, je bila namenjena kreativnemu zbiranju idej. Potekal je hekaton. Hekaton je v bistvu dogodek, kjer se iščejo kreativne rešitve za neko temo, ki se vnaprej določi. V bistvu gre tudi za neke vrste tekmovanja, saj na koncu se izbere najboljša ideja oziroma najboljša skupina in se podelijo tudi nagrade. Cilj dogodka v slogu hekatona, ki so ga organizirali v okviru projekta Green Space, je bil povezati vse zainteresirane strani v mestu Ptuj, na katerem so udeleženci torej iskali predloge za zelene intervencije in na naravi temelječe rešitve v urbanem okolju mesta Ptuj. V bistvu smo si želeli, da se nekako na tem dogodku združi stroka oziroma tisti, ki so na poti, ki se še izobražujejo, ki so mladi in potem imajo nekaj novih idej, drugačen pogled, ko mogoče malo starejši kolegi in pa seveda vso zainteresirano javnost na Ptuju, ki se ukvarja z oblikovanjem prostora in vpeljevanjem nekih zelenih rešitev v naše mestno jedro.
Tukaj smo povabili potem študente arhitekture iz Maribora, četrti letnik, ki potem tudi v okviru svojega rednega programa se ukvarjajo z rešitvami, ki temelijo na naravi pri oblikovanju prostora. 8 skupin je iskalo zelene rešitve za področje nekdanjega kodeksa ob Dravi. Rešitve so bile zelo zanimive. Študentje so imeli naprej podane teme, ki so jih potem sami izbrali in delali v teh okvirih. In sicer, če naštejem nekaj teh idej, so bili oblikovanje parka na področju nekdanjega koteksa, se pravi na nabrežju Drave. Na tem predelu je danes, vemo vsi, parkirišče in je nekako degradirano območje. In si želimo vsi, da potem v bližnji prihodnosti spet dobi neko lepo podobo ta naša veduta, o kateri pač vsi govorimo in si želimo, da je lepa. Če povem, se pravi, s čem so se ukvarjali, bilo je 9 skupin, ki so potem te svoje ideje na tem našem dogodku izpilili in jih na koncu predstavili. Nekateri so se ukvarjali s parkom, kako bi na tem prostoru naredili park. Druga skupina, medgeneracijski center, ki bi povezal različne prebivalce na Ptuju, jim nudil lep prostor za preživljanje prostega časa in pa hkrati tudi neko funkcionalnost. Tretja skupina se je ukvarjala s tem, da bi na tem prostoru, se pravi na stavbi nekdanje, kjer je stal nekdanji koteks, naredili manjši hotel, zraven potem park in pa zeleno parkirišče. Vsi govorimo o zelenem parkirišču, je kar moderno govoriti o tem. V bistvu pomeni zeleno parkirišče zelo, zelo ena fajn zadeva, kjer je urejeno tako, da se postavijo drevesa, da se upeljajo zelenje, da potem se po tleh položijo prepustni tlakovci, da se zbira voda, s tem zagotovimo, da obnavljamo podtalnico, da te meteorne vode, ki ob nalivih pridajo, nekako zadržimo, tako da v bistvu rešimo veliko zadev, če se to pravilno naredi. Nadalje so se ukvarjali s tem, da bi postavili samo zeleno parkirišče na tem področju s vsemi temi na naravi temelječimi rešitvami, ki sem jih prej omenila. In pa potem nekateri so delali na tem, da bi tukaj bila več stanovanjska stavba, tudi z urejeno seveda okolico, kjer bi mogoče se tudi uredilo to nabrežje, da bi bil pogled na Dravo lepši, ne vem, tako kot sedaj so naredili to v Mariboru na Lentijo. Se pravi, vse ideje so bile super in dobrodošle in zanimive. Zmaga vedno na koncu eden, ker je to vsekakor tekmovanje. Na koncu je zmagala 7. skupina, ki se je ukvarjala in razvijala idejo, da bi tukaj postavila manjši hotel s parkom in zelenim parkiriščem. Ob koncu meseca aprila je otroški pevski zbor Mladika nastopil na mednarodnem tekmovanju pevskih zborov Slovakija Cantat. Z Bratislave so se ptujski pevci vrnili z zlatim priznanjem. Pod vodstvom zborovodkinje Jasne Drobne so se člani otroškega pevskega zbora osnovne šole Mladika kar nekaj časa pripravljali za nastop na mednarodnem tekmovanju otroških pevskih zborov Slovakija Cantat. Pred tem tekmovanjem so sodelovali tudi na območni reviji otroških pevskih zborov Pustite nam ta svet. Sledile so intenzivne vaje za pevski nastop v Bratislavi. V slovaški prestolnici so najprej nastopili na koncertu v cerkvi, nato pa na tekmovanju, ki je potekal v dvorcu. Ptujski zbor se je predstavil s 4 skladbami z naslovom 7 lisičic, Stara mati, Grajski strah in Zapojmo pesem. Njihovo petje in nastop je ocenila strokovna komisija, ki jim je podelila nekaj več kot 91 točk. To je pomenilo, da je otroški pevski zbor Mladika na mednarodnem tekmovanju otroških pevskih zborov Slovakija Cantat v kategoriji A3 otroških pevskih zborov do 12. leta starosti dobil zlato priznanje. Gre za lep uspeh 34 članskega zbora otrok in njihove zborovodkinje Jasne Drobne. Ta uspeh so prepoznali tudi starši, ki so pred osnovno šolo Mladika pričakali otroke, zborovodkinjo in spremljevalce ter so jim po povratku iz Bratislave pripravili nepozaben sprejem.
5. maja smo obeležili mednarodni dan higiene rok. Mi smo ob tej priložnosti obiskali dom upokojencev Ptuj, enoto Žabjak. Vsakoletno ozaveščanje o higieni rok ima pomembno vlogo pri izboljšanju in osvojitvi najboljših praks preprečevanja in obvladovanja okužb ter preprečevanja širjenja nalezljivih bolezni. Aktivnosti so potekale tudi po enotah Doma upokojencev Ptuj. V času COVID-a smo vsi dajali veliko pozornost temu, zdaj pa malo manj, ampak ni prav, ker je higienina rok ena taka stvar, ki v bistvu preprečuje vse vrste okužb, ne samo COVID-a, kot je bilo to takrat. Tako da tudi zaradi tega mi to zelo spodbujamo, promoviramo, spominjamo stanovalce, svojce, tudi zaposlene, da res ne pozabijo na to. No. Umivanje rok je najpomembnejši higienski ukrep, ki ga ne smemo nadomeščati samo z razkuževanjem. Prav tako razkuževanje rok ne sme postati navada namesto umivanja rok. Razkuževanje rok je zlasti učinkovito pri uničevanju nesporogenih bakterijskih vrst, umivanje pa fizično odstrani tudi viruse in spore bakterij, ki so na razkožila lahko odporni. Ja, zdaj v bistvu je tako. Pri nas kot socialno-varstveni zavod mi res spodbujamo razkuževanje čim večkrat, tudi pri stanovalcih, sicer v domačem okolju pa je pač umivanje rok tisto, ki je čisto dovolj ponavadeno. Se vemo pa vsi nekako, kateri so tisti trenutki, kdaj je treba roke umiti, kdaj razkužiti, tak da ja. Danes ste tukaj tudi z stanovalci naredili eno demonstracijo, koliko so roke umite oziroma razkužene. Kaj ste ugotovili? Ja, super so, super so. Znajo si kar dobro razkužiti, sicer tako kot vsi tudi oni ponavadi pozabijo na ta hrbtišni del roke, ampak načeloma pa so super imeli razkužene roke, ja. Mi smo se tokrat dogodka udeležili v najnovejši enoti Doma upokojencev Ptuj, enoti Žabjak. Ker je enota odprta šele pol leta, bodo v prihodnjem tednu za vse vedoželjneže na Stežaj odprli svoja vrata. Dan odprti vrat enote Žabjak bo potekal v sredo, 15. maja ob 16. uri. Pred dnevi je pod organizacijo Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož in oddelka za zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Zagrebu, Hrvaška, pod pokroviteljstvom Ministrstva za kulturo Republike Slovenije potekal mednarodni strokovni posvet in terenska strokovna ekskurzija. Študent je podiplomskega študija starodavne zgodovine oddelka za zgodovino Filozofske fakultete Univerze v Zagrebu, so se dogodka na Ptuju udeležili s osrednjim ciljem. Proučevanje orientalskih kultov, zlasti Mitre, Izide, Serapisa in Kibele ter njihove vloge v rimskem mestu Petovja. Čez dan so študentje spoznali več tem vezanih na Ptuj in njegovo zgodovino. Ptuj v času rimskega imperija, središče mitreizma ter arheološki park Petovjo. Skozi dan so se odpravili na strokovni ogled prvega ter tretjega Mitreja, opravili so strokovni posvet, voden ogled muzeja na gradu, ogled arheološke razstave in kaj smo odkrili. Udeleženci so bili razdeljeni v dve skupini, ki sta ju vodili pedagoginji Metka Strgar in Renata Čeh. V popoldanskih urah je sledil ogled mesta in arheoloških ostalin po zemljevidu arheološkega parka. Obiskali so še različne znamenitosti Ptuja, kot so Orfejev spomenik, mestni stolp, povodno muzej, hotel Mitra, vzidani rimski spomeniki v mestne hiše, rimska peč in situ ter rimska cesta in situ. V mesecu aprilu so se svojimi nastopi in rezultati izkazali člani boks kluba Ring iz Ptuja. Mlade boksarje smo pred dnevi obiskali na treningu nagrajeni. Pod vodstvom trenerja Ivana Pučka mlajšega se je novi rod članov boks kluba Ring iz Ptuja dobro pripravil za nastope na državnem prvenstvu v boksu. V Dupleku so ringovci imeli kar 17 tekmovalcev, ki so osvojili skupno 16 medalj in 6 naslovov državnih prvakov. Za klub nam to pomeni ogromno. Šlo je rekordno število boksarjev in boksark na državnem prvenstvu, tudi z rekordno belo medalj smo prišli domov. Če bi bilo malo več sreče ali pa malo več nekaj zdravih fantov punc, bi še jih imeli več. To je del plot nekega načrtnega dela, ki ga že delamo, ki smo pač tako smo se usmerili že nekaj let nazaj, delamo večina z mladimi. Cilj nam je pripeljati te mlade, da bodo uspešni ljudje, uspešni športniki v neki fazi
To nam je bil cilj cel sezone, tudi za te mlade fante in punce. Eden izmed najbolj izstopajočih bokserjev je Špedin Caraku. Sledi je pri svojih 18 letih in debitantskem članskem nastopu nizal zmago za zmago, v finalu pa ga je komaj ustavil veteran slovenskega boksa Edin Sejdinovič. Boksal sem kar v redu, kot sem si mislil. Sem zadovoljen. Se bom tudi pripravljal za naslednje leto, da bo boljše. V finalu pa torej zelo težek nasprotnik Edin Sejdinovič. Kako je bilo v finalu proti tako dobremu nasprotniku oziroma kako ste vi videli dvoboj v ringu? Dvoboj je bil v redu, ampak sem tudi gotovo, da sem tudi delal svoje napake, pa se bom pripravljal za naslednjič. Florian Broja se je po dveh težkih zmagah zasluženo veselil svojega prvega naslova državnega prvaka. Boksal sem tako, da sem treniral za državno prvenstvo, boksal sem tečno, videl sem, da nasprotnik tudi dober, sem odboksal vse tri runde in sem zmagal po sodnikov odločitev. Ajda Kopše je z vrhunsko bokserjsko predstavo sobereno premagala nasprotnico iz Celja in se je razveselila naslova državne prvakinje. Ja, veliko mi pomeni, v bistvu mi tako dajo še več motivacije za treniranje, pa nekako mi je nagrada, da se v bistvu splača vse to trdo delo. Kako pa ste odboksali na državnem prvenstvu? Kaj je bilo v redu, morda tudi kaj ni bilo v redu? Jaz mislim, da sem ful neke nove tehnike probala. Ne vem, ful več sem z direkti boksala, kot načeloma je moje področje bolj so krošeje. Vsi trije mladi tekmovalci imajo visoko postavljene cilje. Moji cilj so, da postavim profi fighter. Takoj, naslednji cilj je svetovno prvenstvo, za naslednje leto pa postopoma prvo državno, potem evropsko in še na to svetovno. Naslednje leto, da bi postal državni prvak, pa moji cilji so tudi svetovni pokal pa evropski pokal. V nov nadarjen val predstavnikov boks kluba Ring iz Ptuja sodi tudi Tine Jakomini, ki ga tokrat ni bilo na treningu. Je pa mlad boksar v dupleku osvojil svoj drugi zaporedni naslov državnega prvaka in je v mesecu aprilu tekmoval tudi na kadetskem evropskem prvenstvu v boksu na Hrvaškem. S tem smo zaključili tudi tokratno kroniko. Do prihodnjega tedna. Lep pozdrav.